letošnjem letu imamo v Sloveniji, pripravljamo forum API Medica in API Kvaliteta in ob tej priliki, glede na to, da že dolgo sodelujemo z Zagrebskim društvom in pa z Damirjem Rogoljo, smo pač se tudi dogovorili, da nas bo on nekako na Hrvaškem in pa tudi v Bosni in Hercegovini s tem zbiranjem vzorcev. In ob tej priliki smo pač napisali eno izjavo in v imenu Čebelarske zveze Slovenije bom to izjavo tudi izročil. Piše pa takole, izjava o sodelovanju. Čebelarska zveza Slovenije je kot organizator foruma API Medica in API Quality, v sklopu katerega se izvaja tudi mednarodno ocenjevanje medu, imenuje udrugo pčelara Pčelinjak za svojo zunanjo sodelavko na področju promocije foruma in organizatorja zbiranja vzorcev medu za mednarodno ocenjevanje. To sodelovanje se nanaša za območje Hrvaške ter Bosne in Hercegovine. Temelj tega sodelovanja slodi na dosedanjem zelo dobrem sodelovanju v UPI Pčelinjak s posameznimi člani Čebelarske zveze Slovenije, predvsem pa s Čebelarskim društvom Semič in Čebelarsko zvezo Bele krajine. Podpisani Stane Plut, vodja projekta ocenjevanja medu, in pa Boštjan Noč, predsednik Čebelarske zveze Slovenije. Eno bom dal tebi, imeno Čebelarske zveze, za sodelovanje. V arhivu. Takole, jaz upam, da bomo na tem področju zelo dobro sodelovali, da bomo dobili kar lepo število vzorcev tudi iz Hrvaške. Vse do zdaj je bilo, koliko let je že zadnji met? Osem, a godinu više je sistemiče. Tako, osem, se pravi 9 let, praktično že sodelujemo dobro z Damirjem in v bistvu smo nekako postavili tudi temelje tega zadnjega skupaj, pomagali en drugim, zbiramo vzorce na Hrvaškem, oni zbirajo za naše mednarodno ocenjevanje v Semiču. Istočasno seveda tudi vabljeni vsi vi ostali, da se boste aktivno vključili v to dogajanje, ki je pred nami, se pravi v zbiranje vzorcev. Če ima kdorkoli poznanih ljudi, se pravi v tujini, v Ameriki, v Kanadi, v Avstraliji, ne vem, kjerkoli po svetu, Argentini, ne, naj naveže stike in proba dobiti nekaj teh vzorcev, da bo ta zbirka teh vzorcev medu čim bolj pisana. Vsa navodila se dobijo pri meni ali pri Vladetu, predvsem pa tajnica tega projekta je Nataša Lilek in vam bo poslala tekst v angleščini in se potem razpošle naprej v, se pravi, v elektronski obliki, kamorkoli bo pač treba. Ni slučaj, se pravi, da to teče tako kot teče in upam, da bo teko tudi. Ja, hvala lepa. Hvala.